Mi smo danes debatirali, pa mislim, da smo zapravljali čas s to debato, da smo govorili, ali gre za končno poročilo, ali gre za osnutek poročila, ali kakorkoli, nismo pa govorili o vsebini. Vsebina tega poročila je za mene alarmantna. Obnašanje občinske uprave, obnašanje županje do sprejemanja takšne poročile in dajanja takšnih gradiv na samo sejo je za mene alarmantno. Če pa je občinska uprava zgrožena, da nadzorni odbor spiše pač neko poročilo z svojimi pristojnostmi, pač je to njihov pogled.